Hvala lepa za vse dobre želje, tudi za vašo prisotnost, da se skupaj lahko veselimo v Gospodu. Ker v zadregi sem, narodno mi je malo, ampak hkrati sem hvaležen Gospodu za ta trenutek in za zaupanje tako Boga, Cerkve, kot tudi Svetega Očeta, našega nuncija, pa tudi gospoda nadškofa Stanislava Zoreta. Pa bom kar sam prebral nekaj misli, ki sem se jih ob tem pripravil, da bo beseda lažje tekla. Spoštovani gospod nadškof, spoštovani sobratje duhovniki in bogoslovci, spoštovani novinarji in vsi navzoči, dragi bratje in sestre. V tem trenutku, ki pomeni zame velik mejnik v življenju, vas vse prav lepo pozdravljam. Kot že tolikokrat, se moram tudi sedaj posebej močno zazreti v Jezusa Kristusa in verovati. Verovati v njegovo previdnost, njegovo bližino, njegovo voljo, verovati v njegovo besedo, ki je živa in učinkovita in spreminja človeka. Današnji dogodek imenovanja za pomožnega škofa v naši ljubljanski nadškofiji je zame izziv za vero, za zaupanje, za ponižnost, pa tudi za ljubezen. Zato se želim zahvaljevati in se tudi priporočati splošno za molitev in vsestransko pomoč. Najprej se želim zahvaliti Svetemu Očetu, papežu Frančišku, za imenovanje in zaupanje. To sprejemam v edinosti z njim in vso cerkvijo v duhu pokorščine Svetemu Očetu in v duhu služenja Božjemu ljudstvu. Zatem se zahvaljujem apostolskemu nunciju, monsenjorju Juliušu Janušu, za njegovo zavzeto za našo nadškofijo in njegovo sodelovanje. Hvala za njegove spodbude in vidno znamenje povezanosti z vesolno cerkvijo. Zahvaljujem se nadškofu monsenjorju Stanislavu Zoretu, mojemu prijatelju, za njegove pobude in pastirsko služenje. Ob tem pa tudi gospodu škofu Antonu Jamniku ter vsem dosedanjim nadškofom in škofom v naši nadškofiji. Prav tako se želim v tem trenutku spomniti s hvaležnostjo vseh sobratov, duhovnikov in bogoslovcev, vseh redovnikov in redovnic v naši nadškofiji in po vsej Sloveniji ter se jim priporočati v molitev. V duhu in molitvi sem povezan z mnogimi dobrimi ljudmi, z bogoslovci v bogoslovnem semenišču, s kanoniki, z duhovniki in verniki v stolnici, z verniki v župniji Grosuplje in domači župniji Homec, z domačim župnikom Lojzetom, s prijatelji, s katerimi sem se srečeval in povezoval v teku mojega življenja, še posebej pa s svojimi domačimi in sorodniki. Seveda pa prav lepo pozdravljam in se zahvaljujem za prisotnost vseh vas tukaj v dvorani, posebej novinarjem, ki boste to novico posredovali širšemu občestvu. Hvala vam za vaše služenje. Škofovska služba obsega zelo široka področje delovanja in služenja v cerkvi. Ko to gledam z velikim spoštovanjem in tudi strahom, zaupam in prosim, da bi bil vredno orodje v Božjih rokah. V dosedanjem duhovniškem življenju sem to že velikokrat doživel. Kolikokrat sem občudoval Božjo bližino in njegove konkretne posege. Zaupam in želim, da bo po cerkvi, ki je luč narodom, še naprej delil svoje nebeške darove, mir, ljubezen, polnost življenja. Želim, da jih ne bi delil le vernikom zbranim v cerkvi, pač pa prav vsem ljudem. V povezavi s to željo sem si izbral tudi škofovsko geslo. Gospod nadškof ga je že nekoliko omenil. To geslo je Gospod je blizu. Gospodova bližina, njegovo odrečensko delo je pravzaprav razlog za veselje, za zaupanje, za premagovanje težav ter graditev medsebojne ljubezni. Te besede so del mojega novomašnega gesla, kot je bilo že rečeno, veselite se vedno Gospodu, Gospod je blizu. Vesel sem, da je gospod nadškof Stanislav Zore za svoje geslo izbral prvi
prvi del teh svetopisanskih besed, jaz pa bom imel drugi del. In tako naj to še na simbolni in pa tudi vsebinski način poveže najno medsebojno povezanost in delo za Božje kraljestvo. Hvala lepa.